Sindikat državnih organov je na inšpektorat za delo že podal prijavo, napoveduje tudi sodne postopke zoper državo. Na ministrstvo za javno upravo ocenjujejo, da je v tem trenutku nabor bistvenih nalog sorazmeren, razumen in ustrezen, ter določen v skladu z objektivnim kriterijem določanja. Zato preverjanje in zakonitosti ne nasprotujejo. Splošni akt, s katerim se odrejajo bistvene Minister za javno pravo Franc Props se je na zaostritev stavke na upravnih enotah odzval že včeraj. To je pač legitimna pravica za sindikatov na teh posameznih upravnih enotah. Jaz sem prepričan, da bodo načelniki z zaposlenimi, ki so na teh upravnih enotah, in načelniki pač odgovorni, ki so pa v svojem delu poskrbeli za to, da bodo zagotovljene vse stvari, ki jih državljani rabijo, tudi v času te stavke. Te naloge bodo zdaj bistveno bolj obsežne, kot so bile prej. Upravljena bo namreč morala biti večina nalog, ki sicer upravljajo upravne enote. In če ponovimo, zakaj zaposleni na upravnih enotah sploh stavkajo, štiri glavne strokovne zahteve povzema predsednik konference sindikata upravnih enot Dragan Stanković.